Opozicijske Slovenska nacionalna stranka, Slovenska demokratska stranka in Nova Slovenija so vložile zahtevo za sklic izredne seje državnega zbora na temo odgovornosti vlade Mira Cerarja za škodo na račun slovenskih davkoplačevalcev zaradi prepozne prodaje večinskega deleža Nove Ljubljanske banke. Te odločitve takratne vlade na noben način ni mogoče smatrati za škodljivo, ampak je v tedanjih okoliščinah vlada ravnala razumno in smeri odgovornega ravnanja s premoženjem Republike Slovenije. Vedno je bil odgovor za prodajo Nove Ljubljanske banke se ne mudi. Dejstva pa, bi rekel, zdaj kažejo drugače. Dejstvo je, da se je Nova Ljubljanska banka, ko se je prodala v najslabšem možnem času. Tudi, bi rekel, vsi trendi kapitalskega trga so pokazali, da bi bila prodaja prej, bi rekel, lahko učinkovitejša, bolj smiselna in da so bile tudi, bi rekel, razmere na kapitalskih trgu za prodajo Nove Ljubljanske banke ugodnejše. Slovenija se je Evropski komisiji zavezala, da bo NLB prodala do konca leta 2017. Vendar pa vlada z Mirom Cerarjem na čelu in Matejo Vraničar Erman kot ministrico za finance tega ni storila. Cena delnice oziroma kupnina NLB je zaradi tega padla. Ne moremo mimo tega, da od samega začetka faze prodaje do konca prodaje, da vodstvo slovenskega državnega holdinga nikdar nikoli ni bilo popolno, ni bil popoln tudi nadzorni svet in pri tem, bi rekel, ponovno odgovornost nosi vlada kot skupščina slovenskega državnega holdinga, ki imenuje oziroma predlaga nadzorni svet. Nadzorni svet je pa tisti, ki tudi popolni oziroma imenuje upravo. Inštitucija je delovala, delovala bi pa lahko še boljše, če bi bila kadrovsko popolnjena. Ne bi pa želel kakorkoli upravičevati takratnih odločitev. Odločevalci so se odločali na osnovi racionalnih argumentov, na osnovi priporočil svetovalcev, in tudi jasno po svoji prisodi. Stranke predlagateljice izredne seje ocenjujejo, da bi bila lahko delnica NLB prodana za vsaj 65 evrov, če bi tedanja vlada večinski delež banke prodala decembra 2017, kamor je bil v skladu z zavezo Evropski komisiji postavljen rok za prodajo. 65 evrov za delnico bi pomenilo, da bi bila kupnina višja za okrog 160 milijonov evrov. Drug problem pa so prenesene devizne vloge hrvaških varčevalcev Nove Ljubljanske banke, katerih tožbe skupaj z obrestmi znašajo več kot 300 milijonov evrov. Nova Ljubljanska banka je bila sistemska banka, postopala je po takrat veljavnih načelih in principih, ki so v letu 2013 veljali v Evropski uniji in je to sanacijo uspešno izvedla. Del teh izgub pa se je dejansko socializiral na ta način, da so izgube bile pokrite s strani proračuna oziroma praktično vse te izgube so bile pokrite iz strani davkoplačevalcev. Opozicijske stranke ocenjujejo, da so bili Slovenija in slovenski davkoplačevalci zaradi neprodaje Nove Ljubljanske banke do konca lanskega leta oškodovani za več kot 460 milijonov evrov. Za toliko je bila namreč zaradi nepravočasne prodaje nižja končna kupnina NLB. Zato je trojica strank predlagala, naj aktualna vlada ter KPK in organi odkrivanja in pregona preiščejo politično in odškodninsko odgovornost vlade Mira Cerarja kot skupščine slovenskega državnega holdinga. Koalicija je predlog zavrnila.